Danas je naš gost gospod Mirko Vog, vsestranski športnik, svetovljan, fotograf, letalec. V obrazih Blida ga danes predstavljamo kot prvega. Prijazno nam je dovolil, da v vitrinah predstavimo njegovo življenje in delo. Gospod Mirko, rojen ste bil leta 1931. Tisto leto je bilo na Bledu za dva razreda otrok. Kako ste odraščali v vasi Grad pod Grajsko skalo? Praktično je bilo to pod skalo od hriba Bledec, ki se ne veže na Grajsko skalo. Ja, to so bili časi, ko so naši predniki, če so hoteli hišo postaviti, so morali sklesati skalni kamen in odstraniti to hišico postaviti, ker je bilo škoda vsega kvadratnega metra za podnebelske površine, telovalne. Ja, otroci smo rasli, pač kot smo otroci. Samo v moji neposredni bližini, levo in desno, nas je bilo kar šest. V tistem najkrajšem obdobju, to se pravi, da. Spoznali smo se šele pol v prvem razredu z ostalim iz Graja, iz Glinega, iz Ličic, iz Kulic, ampak nas je bilo že za Bledcem skoraj za en razred. Zelo mlad ste že začel pomagati mami in prispevati v družinski proračun. Vozil ste dvigalo v hotelu Park, Liftboy ste bil in ste takrat že spoznal goste, ki so med vojnama prihajali na Bled. Tako je. Pred vojno je Bled živ od turizma. Torej, le redki so bili v državnih službah, star oče je bil slučajno poštar in vse sosede so naši stare mame rekli, kako imate srečo, da imate 12 mesecev na red plače. Drugače so se pa, moja mama konkretno je bila v sezoni sobalica v enem hotelu in jaz, ker sem je moj strica, ki je v Park hotelu bil šef strežbe, močen človek, kar se tega tiče, mi je ponudil, da bi se poskušal tam kot vozil vznik lifta, sem dobil lepo uniformo, vse to je bilo za ston, ne, da sem imel hrano, to je s to uniformo, lahko sem se kopal v prvi šov, ki je spadalo k gospodu Kendu, lastniku takratnega hotela Park, in nabitnino. Tak sem bil, zdravžen, tak, naučil sem se tok in tok angliški in nemški, da sem znal pozdraviti, pa hvala, prosim, pa vsak dan sem več znal, na glavnem, sem z veseljem tisto moje poslanstvo delal, tako da sem v sezoni zaslužil že. V jeseni bila sejel na Mlino dol, ob jezeru in tam so prodajali vse za šolo in za zimo in sem s lastnim denarjem lahko plačal vse, kar sem dal. Na Bled je v tistih časih prihajala tudi kraljeva družina, diplomati, poslovneži in verjetno je bil turizem tudi temu. Ja, seveda. Predvsem osvečeno. Doma so rekli, vse to je za gospodo, to je za njih. Vse, skoraj vsaka hiša še kakšno postoje imela za odpad, pa če bi vzgo nekaj še šofer od teh diplomatov, lahko tam stanov, pa je dodatel in način prišel zrav. Ja, Bled je bil je že rekli number one v Jugoslaviji pol leta, ne, pa je to, da sedeš vlade pa diplomata v Beogradu pol leta, pa ne gledam, pa sem pa lahko predstavljal, kot da je bilo takrat verjetno več drugih ljudi na Bledu, kot pa domačin. Gostov je bilo pa, kaj ne rečem, to je tam rezervacije za par let naprej, pa hotel, ki so ostajali po mesec, dva, pa tudi več, pa so prišle družine od diplomata, recimo iz Amerike. Tako da je bilo na Bledu 12 tenis igrišč, na Bledu se je prav Davis Cup, torej to je bil svetovan kraj, ne. Če bi bila taka televizija, bi to cel svet videl. Takrat je bilo ustanovljeno tudi prvo golf igrišče, pa tenis igrišča so bila na Bledu. Ja, leta 37 je bilo prelomno, kar se golfa tiče takrat. Par let že so delali tudi diplomati na tem, da če ima Bled vse vrste športov, ampak za diplomate recimo bi bilo pa nekako željno, da bi se zvedil golf in to je trajal kar lep čas in 37. leta se pravim tudi vse tisto let, ko sem jaz začel v šolu hoditi in smo tudi otroci bili povabljeni na otvoritev tega igrišča, smo imeli s prihod oziroma izgled, dokaj
Tu se dobro spomnim, takrat je bil regent, je bil knjez Pavle, v uniformu, gospod, s vsem spremstvu. Takrat se nam še nisem znal, kaj to je, ampak že takrat je bolj po časopise Hojerove pisal, da to je na najlepših in bližših Evropi. In to je dejansko je, ker to je primer naravnega vojtegrišča, narave tam ne bilo svoje. No, ena posebnost v otroških letih ste bil tudi član Sokola. Učitelj Albin Završnik vas je sprejel v vrste Sokolov. A imate od tam tudi kakšen lep spomin? Ja, Bine smo mu smeli reči, da je bil za mene praktično oče, ki ta dan mi je naučil. Jaz sem mene. Tisto, kar danes manjka. Pozdraviti, prijazni biti, čist hoditi, teči, skakati, plesati, peti, igri smo igrali. So te ljubezen do domovine, da sem naučil. In mi smo dvirjevali z mladimi orli, ne, ker so tisti pa druga stranka, ampak kateri kralj prišel oziroma kraljica, z otroci smo v cerkvi španil držali Sokolovo, Sokolovo in to je klapa. Nobenih hujših sporov ni bilo in tudi te, ki je gospod Završnik, takrat smo mu pravili. Je bil pravni izraz za to, pa za voditelj, ampak Završnik je bil tako poznan meni, Tak smo enkrat imeli vse sokolski izlet v Kranu, smo se nazaj delali z Olakan. Sem nekomu zelo rekel, veš, kako imajo tam nalaka Završnika, če mi so bil Završnik, mi so tudi naslov za profesor, za kaj Ja, on je bil naš oče, in to se je poznali tudi te fantje. Sokoli, ki se je vojna začela, ima 40 leta, od kakšne partije, dokler je sploh ni vedel. Poznal sem ane par takih delomržnih, ki so se hodili pred komunistom. V glavnem Sokoli in oni so začeli se odpivati tako punice. Ja, gospod Završnik je bil človek reda in discipline, a ne? Tudi nas je včasih, ko je bil šel v pokoju, prišel pogledati, ali pa nas je mutil v vadbo in to je bilo čist drugače, kot pa v tistih časih drugi učitelji. Na tekmovanju, v smučanju, Sokolov, Župe, Radovnica, ste vi bil prvi v smučanju in bi moral v letu 41 na Vidov dan dobiti nagrado, prihodno zastavico, pa do tega ni prišlo, ker je prišlo do nemške okupacije. Ja, še zdaj vidim tisto zastavico. Čako ste. Sokol, tako je napisan, gore plava, zlata napisan, kaj to pomeni, ja točno. Že zaradi tega nisem malo da. Pošli, pa tako pol si, če si šel naprej. V glavnem, to je bilo vse delo Završenika. In tisk, da je hotel poslušati, ne? Da če mu je rekel pet početov, da je naredil mrtviti še dva več, je spred. Je višji vod ostal ven, so malo muharili, so pač tisto normo izpomnili, ampak če si jo pa majhen preskočil, bilo pa v tojo korist. Tega se da nadi danes ne zavedejo, smatrajo, da je hoja kazna. Nemška okupacija je seveda vse spremenila tudi na predu. Vi ste šel takrat v Beljak, v gimnazijo? Jaz sem začel praktično takrat še četrti razred na predu pod nemško učiteljico, ampak četrti razred je bil z zaključkom četrtega razreda, bi moral imeti tudi še v šolo. Ne? In ta je bil najbližje v Beljaku. Jaz sem bil en od štirih, ki smo naredili, Mislim, da smo bili na tem, da bi šli, ostali so se pač vključili za obrta, da ne grejo naprej v šolo, so še peti razred pa delali. V glavnem mi štiri smo se za to odločili in smo pa veliko morali delati sprejemni izpit. In od vseh sem samo jaz vstal, morebiti nisem več znov v Uni, ampak Nemci so ogromno porabili na šport, da oni se rekli, da mora biti človek, da mora biti tako trden, torej ustrajen, da zna kaj prenesti. Tam sem tiste norme čist vrh segul, pa sem se pa sam vozil, samo so bile stalne težave, mene tiste učitelj mi zmerijo s banditom, pa so še otroc, tisti učenci šli z njim, so mi sem pa kaj tudi na bunkar, pa sem pa imel srečo, da je vojni ujetnik, Poljak, so tam zelo ne delali,
enkrat videl to, kaj se dogaja, pa meni hkrat poklical, da tudi, da bi se malo pokazal, ne pa takih udarcev in tisti sem usvojil ena, dva, pa sem pa zrasel pri njih, pa sem jo začel spoštovati. Ja, ampak sem nehal, so bili napadi, pa me podhom so enkrat tračenci odstranili, ti mu brzo lahko trst dune, tako da je lahko pa pripelo s tako brzino, da je šlo kar čez tiste bregove, količke so padali dol, se je ugasnilo, ampak smo čez prišli. Pa sem pa doma rekel tega, da je dost, boš pa samo sem odpošel, da bom pa nazaj. Pa je povo in sem naredil, pa je mi že bil nazivo. Takrat je bil že, da bi bil blizem predmet še luščina, še nekaj sem še luščina. Vse sodbe sem naredil, vse sem se malo naučil, skušal sem tudi spobrat. Vem, kar je bilo za mene in za mojo daljno bodočnost zanimivo in dejansko jeziki so bili zamišli, tako da sem se z ruskim astronautom še dušče zgovarjal, da bi to nekaj. No. Ja, tako je življenje. No, med Nemčijo ste bil modelar in ste dobil tudi eno posebno nagrado za modelarstvo. Tekmovanje je bilo za zgornjo Kranjsko in Koroško. In kot nagrado so vas prijali, za nagrado ste bili potovani v Berlin. Dejansko je to zasegel od italijanske meje, pa do mađarske, pa po naš stran vas zasegel del Slovenije takrat. To je bilo kar veliko teh, smo imeli področje tekmovanje na tistih, ki sem jaz zmagal. Potem sem pa se praktično, gledaj, nagrada bi bila, če tam kaj dobil, drugače je bilo pa to špica, ne? Čas do finala in tisti smo v finale prišli, smo prišli kaj pol. Tam sem videl, da leta 44, to se pravi dobre pol leta pred koncem vojne, se oni imeli kljub temu, da je bilo vse razbiti tako organizacijo, da se morate predstavljati, kako je to vse šlo, kje mi je pričakal, kam bo šlo naprej, kje bo spal, kje bo. No, tam sem tisto tekmovanje zaključil, moj model je šel, ne ve kam, glavno ni na mnogo pomišljal, vse je to dovoljno. Bilo bolj kompletno razbit in zdaj spet sem parkrat priletel, kaj kot linije golfista Wolfa nazaj postavljen in ne veš, da bi to ne bilo. Ja, to so bile težke čase, preživeli smo. Potem ste začel zanimanje za letenje že v zgodnji mladosti. Ja, jaz sem že pri Nemcih naredil ajspit, je pravim, da praktično je sam skok, se temu reče. Minutko v zraku ostaneš, pa pristaneš, to je A, poli pa B, C, srebrno, zlato, diamant. Kasneje sem pa še bi srebrno. To je že, ko bi rekel, budnik. Dalj so pa, koliko če bi vojne še en let trajala, bi pa moral uniformno uvečiti in to ničko. To je pa bolj vrlo konce. No, pa vaš stric je bil tudi pilot, ja. In vas je verjetno že on navdušil. Ja. Zaletenje. To bi pa se nekako, tisto modelarstvo začne ponavati, ko je živi, da tisto izpolnjevali. Praktično že leti zdaj, ko je obvodnele modele, da pilotira z zemlje. No, po vojni je bilo treba vse začeti nova država. Vi ste bil takrat mlad fant in ste bil športnik. V smučanju ste bil precej dober, tek na smučih ste bil državni prvak leta 1947. Ja. Poskusil ste se tudi v skokih, v kombinaciji. Lep je mu takrat dve skokalnice. Ja, dejansko ste bili že v Zaki dve, ne, večja in manjša. Potem smo pa otroci, smo si naredili skokalnice iz snega in to smo tudi malo spremljali, tako da je vojne z sodniki. Glasbo, vse sorte smo organizirali. Ja, znajdel smo se. Po vojni smo pa potem tam na Goričku, ki se je na Tičico naredil še eno skakalnico, tako da je pa skakalnic kar nekaj. Ja, jaz sem začel skakati in sem zmagal tlele na tem prvom državnem prvenstvu, je dr. Janša, Bože Janša, takrat je naš športna bele sile, ki sam bil olimpionik in napisal, da zmagal je ta in ta in ker tudi skače bomo v njem bili odličnega kombinatorca. Pa sem začel skakati, pa če ne vedela velikanka, tisto obdobje, ko sem jaz bil kar na vrhu podrta, bi skakal tudi njih. Sem pa na 80 metrski skakal in sem praktično zaključil pojem to četvorno kombinacijo, ker da ne mogoče spela štiri discipline.
se je začel smuk na Šarplanili v Makedoniji, tako je treba 5 ure in ure red, še po kopnem brizmu, po prvo snega, pa še kako se popa slalom na Jahorini, pa ne, na Kupovniku, skoki in teki, pa na Jahorini, to je skoraj mesec sem bil doma, pa noben ni skrbo za nas, to smo se morali sami znali, to ni bila Nemčija, če bi kruha počeli sami, smo ga dobili. Ja, to me je nekako spravilo do tega, da sem bil v parih kategorijah v zveznem razredu, samo takrat čez mejo niso pustili, ne zamislili, to sem tudi pazil pri plavanju, ko smo bili tretji v državi in bi morali na troboj vrniti Švicarjem, to se pravi švicarski plavalni klub iz Ciliškega jezera, Bled in Crikvenica smo imeli troboj. Oni so prišli dol k nam in v Crikvenicu, mi smo v Crikvenicu samo, ki bo potrebno jeti v Švico, smo bili pa od trenerja, pa do te zadnje, da vsi nezamisljivi in takrat si kakor smo bili, da lahko medalje zbiramo, pa tekmujemo za gotovo sestavo. Bilo pa treba jeti, smo pa nezamisljivi, smo bili pa drugo razredni. To je pa tako in ta še zmero traja. Ukvarjali ste se tudi nogometom, pa skeljanjem. Hitoš bojo bo to očet rekel, kaj niste. Kaj niste? Ja. Katerega športa, tenisa niste, a ste? O, ja, seveda. Prvo smo žogce pobirali na teh veliko turnirih, pa smo pa kakšno žogce dobili, pa te gosti so nam pustili, oziroma te igralce so nam časa dovolili z njihovimi reketni igrati. Te igriše so bili centralno, pa zraven še, za ogrevanje, pa pa še 9 igriš in drugo ogrev, pa ten bi se bil. Šakr, bila družina, gleda 300-400 turnir. No, leten je bilo tudi eno veliko poglavje v vašem življenju. Pilotsko šolo ste naredili v Vojvodini, v Rumi. Ja. Služil ste tudi vojsko, ampak uniforme, oficirske, pa niste hotel obleči. Tudi v novi državi, ne? Tista, torej v Rumi, Ruma je bila vse zvezna pilotska šola za celo državo, čez 1000 se jih pojavlja. Potem da ta selekcija do 100, na koncu nas je vstala za 4 skadrile, to se pravi, da imam 64 fantov, pa še ene dva so pustili rezervno, tudi do 90. Tam sem bil najboljši, ja, in sem dobil za nagrado Udo, z graviranjem napisal najbolje in pitomcev, druge škole, dve klase pilotov, in še in še, da bom pripravljen. Da ne bom bolj, v glavnem, jaz bi po vsej logiki takrat bi dopolnil 18 let, ne? Takrat sem potem še nisem bil 18 let, bi moral v vojno akademijo, sploh brez debate, ne? Ker to je šlo avtomatsko. Vendar to sem povedal, pa je pa konc gleda za me. To je pa nekaj v tujini, tam je bilo vse tujina že od Save do Linke naprej dol. Tako sem bil pač zaljubljen, gledaj, sem tako zrasel, pa vse sem imel, meni bil privenč, rečem, kamer me pa pust hoditi, z ženo bi sva v 54-ih letih in bila nekoli pustil, ker vse se je dogajalo. V glavnem tam je pojel večer Viktor, nekdaj je pilot, tako gleda svetlo, kaj lahko naredim in sem nekako se. To so bile stroge testiranja in zasluh. Si moral samo reagirati na gotove znake, ki sem jih slišal. Čez dvakrat, trikrat na robe potisnil, se je še bil po globu zdravnik, in bil gotov, da pač visokih ali pa nekih tonov ne zaznamujem. In rekel, baš mi je žal, je rekel, odličen pilot, ne možeš poslušati. Možeš, da letiš na avionima bez radije v veze. To so pa letalkih vojski. Pred zemljim novega več, to je moj še odradim, kako te radi je potem. In tako sem se zvolekl, tisto pa pol so me ta naša JLA nekako spustila in sem se znal in sem bil že čez 20 let star. Sem dobil poziv in se javim na vojno v Ceku Radovec. In tam sem mi vročil poziv za težko artilerijo Kruševac. Sem to zbral in sem bil na zadnjo mizu, sem dobil s kempe. Leto po enoti na jovi, da sem dezerter, pa tako. Pa sem pa ukratovi dal, da sem nekaj, če ne povežil s komandom, kaj ste v Belgrado.
čisto nič gledal. Ko sem šel to delati v peta kolon, da sem držal stol še in še, in zdaj dobim je medal, kaj ja prosim, če ne povežete, to bom povedal. Niso vedel kaj in so rekel, da grem nekako domov, sem pa čez kakšen teden sem to povedal, ker sem ta mesec, ker sem jim zimom na letališ. Tam sem spisnil še v kratkih hljačah, po tenisках sem še hojakal, da bi se pofrilil si in sabo, pa vse sorte. Jaz sem pa tist, sem ti to rekel, v uniformu dobil na vrhu koš. In sem sam na vratih čakal, da se je tema naredi, da bom tu, kako se skrat zgleda, kakšen bo dežurni oficir, če bo bil pilotsko značko. Ker tisti, ki so plavi v uniforme, vsi jih je bilo ogromno, ampak pilotsko značko sem bil sam pilot, ker nisem sreče bila. Da bi še bil tak, in sem se javil, če smo se zgovarjali, da bi bil malo hud, da sem zamudil, pa to pa. Pa debata gor dol in nekako je rekel tist oficir, ali pa ja, tebe od nekaj znam. Mi smo pa ugotovili, da je bil plenic tako, da sem jaz če aktivno skakal, bom bil dan odmolj kot aktivni pilot. In pa debata, kaj znam, kaj sem napovedal, da sem sam pilot, tudi da sem fotograf, da znam svetovne jezike. Ni mogo verjeti, rekel, da ne vredi, če pa to je vse državo, pa. Se ga zjutraj javlja na takrat majorju in unijo potem posredoval naprej do komandanta. Potem sem pa praktično postal vojni činovnik, zaposlen v komandi letalstva. Sem prevzel fotosekcijo, tam sem bil v Harju, pa graško srajco, pa še plačen sporta v razredu, da sem vnikal. Dveh popolne sem bil pa svetodnak, tako je. Pa so me hoteli zadržati, da sem tist predpisal v prnesu, ki piše not, da se potvrda izdaje za regulisanje radnog staža v civilistu, da ga ne priznajo. Ne takrat na lune biti zdajšnje, tako da so me tako delali škurfale, pa potržavali, da bi vzaj 3400 evrov pokojnine, ker ni na dosti dobro. Ali tako je bilo to in vse smo to. Bil ste pa jedralni in motorni pilot in leta 59 ste en poseben podvig naredil z jedralnim letalom nad Triglavom. Ja, to je bila pa zgodba, to je pa zelo krigo. Se sem upisal, detaljno sem vse upisal za naslednje, da bi to poskusil, ampak hvala je tehnika tako napredovala, da ni bilo ga na kuš več to narediti. Tisti letalek, ki mi tukaj je naslik, prosim, imelo jedralni kot 1 proti 20, to se pravi, za 2 kilometra bi lahko letu 20 kilometrov s tisočem površine. Zdaj so pa taki, da ima 40, ne? Se pravi, če bi izgledali nad nami s tisočem metrov in minut, se je predeskovil na vlano. Res težava. Takrat je pa, so nam pa še kar na letališi rekli, ne oddaljujte se od karavank, ker kaj, tako ti nazaj prišli, razbiješ in nekaj pristaniš za silno in verjetno razbiješ. Ampak jaz sem imel dosti naštudiran to stvar, ker sem imel vsako minuto, ki sem bil remuk, sem po telu delal, izkoristil sem letu in tam imam žena od Albina Novaka nekje, ki je bila pilotka in tam je potegnila nad Katarinco. Sem vedel, da temu takve uri popolne Gregor, tudi modelar je zdaj še izmeren tam to izkoriščeno. Tam na Mežaklju, pa od tam na Belju peč, pa na Viševnik. Tam mi je tam dobro pomagal, sem videl, kako se dojel, sem šel za njim. Sem bil, ena dva sem bil čez 4000 metrov, pa sem prejadal od tog časa, da sem taki krčen, da sem nisem mogel več premikati. Nisem mogel dole. Pod bazo oblakov, se to pozrak dviga, obstaja pojem sorte blazina in tam gor se lahko samo voziš, sem pa kaj skozi te gore drži, kot motorno, tako da se mornic, tudi ta jedralna letala ima zavore v krilih, ne, da zmanjšajo ta pot drsenja. S tistim zavorom sem pristal in tam nisem mogel ven zlesti, sem pomagal, da sem s kabine ven zlesti, ko sem bil zaseden. No, nič prostora. Čisto ostal, če se osedeš, sediš, pa nema gibanja. Ja, to je bil eden od podvigov, dejansko jaz. No, zdaj pa to ni več. Pa še en tak poseben dogodek je bil takrat, ko je prišel na Bled ruski astronaut Titov.
Ja. Zato je ten poseben podvig z letalom naredil. Ampak ja. S silom razmer. Tudi, ker je pa nek pred katastrofom. Zgodba, ne vem, zakaj se je meni v življenju in par takrat stvari zgodil, da mrsko sploh ne verjamem, da je to možno. Ampak dejansko je bilo možno, ja. Takrat je bilo Sovjetska zveza Jugoslavije, ne, to so bili največji prijatelji, se se Tito od Stalinca, ko so sliki veselili. Tak obisk, kot je bil ta od Titova, je nekaj pomenil in so mu pokazali Slovenijo, ne, ker so vedeli, da so tukaj ljudi bo v redu. In njegov obisk se je začel, mislim, da v Kopru, pa čez Vršič, pa ne bi ogledal na njih godišče prišel, mi smo bili praktično najboljši aeroklub v Jugoslaviji takrat, to je kaj za pokazal. In nekdo, tam uradovec, se je spomnil en scenarij, to pa to je treba narediti, Mirko bo pač se vsedil v ravno v plan, bo leti tam nek tog časa, dokler ne bo Tito prišel in bo nam strelil raketo, ki boš pristal, cep. Pa darilo, ne vem še kaj se mu mogo zračiti. To je vse klapalo do samega poletelja. Tam je bilo ogromno ljudi, ampak nikogar od stroke, da bi jih mesto pa tri ljudi minuto držal, da bi bilo nikoli ne vtalo kategir. Pa en fantek, ko mi je z roko vsegel do krila in taj to stvar držal, jaz sem brez težav poletel. Narbit, da sem čutil, ali pa tudi ne, da je bil en rukar zadr, samo tako, to ne pomisliš, ker skače tam po tleh, da bi se bilo. In sem jadro in skoraj je, da bi moral predčasno dol priti, ampak sreči pa po tista raketa in bi, ker sem se pač pripelal, bil bi na tako še del, strno, in tle bi moral poravnati, vodilnico se pa bi rečel, tako kot mi pa ne bo leto večinsk premil. In kako sem pristal, da ga niti razbudi sem, ne da se nisem pobolj. V glavnem, ploskar so neizmerno. Sem prišel v vrh astronautov, sem v vrh kodaje pa to, veliko da se je križal. Takrat, ko sem pristal, že to se neče ne zdel, ki neko križal. V glavnem, pa so se funkcionarji nabili tam okrog eni drugi debata in ta German Hermann, zdaj, ko če mu hotel razkazati malo letališče oziroma naše letale. Pa sva šla v hangar in tam, ko sva bila čist sama, sem jaz trochu dal spriku. Medim je Mirko, pa tudi odgovor, prav jaz sem pa German, po nemško Hermann, tako ki je bil nemški, ko mi bila nič letalstvo in nekdojno, pa sva se malo smijala. In rekel, veš, ko sem te gledal tam, kar se dogaja, sem se spomnil, da ko rešuje kun, tam gor veš, ko je gor napadil. Tako kakor je meni, ko sem v tisti kao so bile tu krok skupaj dobro. Res nekoga, ki ti je v tistem kritičnem momentu stal v strani, je tako malo, aj katastrofa, aj pa že ostaneš. Ja, in je pa tudi, sem se sledoval njegovo na dane življenje. On je bil preveč popularen. Dva meseca za tem morem, v njegovom obisku na Poliši je bil sprejet pred Johnu Kennedyju v Ameriki. Bil tako popularen s ruskim vrhovom, šla čez glavo in so ga začeli kenclet v pozabo. In tako je tudi v pozabo, 65-ih stranima. Da, še malo odmenja, pa je. Tako zdaj je že bil čas na svetu. In to sem hotel omeniti tudi v mojem ugovornem ugovoru, kako to, kako je se to, če si preveč popularen, ali pa že, če si sploh popularen v gotovnem kraju, greš ljudem na živce. Ker tisti nič ne znajo ali pa minimalno znajo, da se hoče kazati, ko jim znajo in potoprije nekdo ali pa se zve, da je in je tam narodno in niso to korajžen, da bi rekli, da bi res suhnemo, pa ga vprašal, pa bo kaj povedal, da če jaz, da pa raje poskusil, jo, da ne bo če. Vse imamo na pogledu, pogledajte, skočaj s gospodem Florjančičem, svetovljan, pred dobrim nekaj mesecem je praznoval 96-letnico,
Japonske snovalci so prišli, da so to poslije, da je šlo po celom svetu. V domačem kraju so pa še celo lepje kupaj reči, da družina za Bled ni nikoli nič naredila. To je žalostno, to se dogaja njemu, to se dogaja meni in kako bo še za nam prišel. V glavnem, ni dobro biti v domačem kraju. V domačem kraju je težko uspeti. Izven vrste skupšte. To so doživeli že vsi Slovenci, znani literati, znanstveniki. Po vojni ste se vi začeli ukvarjati tudi s fotografijo. Veliko ste se naučili tudi gospe Lederkora. Samo pot do samostojnega fotoateljeja je pa še zelo dolga, ker so bile aparature, fotoaparati zelo dragi. In ste šel potem delati v hotel park. Ja, tako je. Jaz sem se pri gospe Lederki izučil. Mislim, da vanic sem bil tam 4 leta, ne, dejansko takrat je bila taka zahteva 4, to je bil poklic, ki je bolj kompliciran, kot recimo, kar jaz tudi ne. So gotovi poklici, sobo slikar, nekaj tacega, je bolj preprosto. Teorijo sem pa vsak let, par mesecev v Ljubljani bil našel za fotografijo in umetnost. Tako da sem naredil pomočniški spit in kasneje pa še mojsterski spit. Vendar, kot rečeno, začeti to obrt je lokal po strogih predpisih, ki so se sprav še zmišljivali, kaj bi so imeli nikjer videti, kaj, čim bi bo in te lokalni, ki so v tem odločam so zakomplicirali še in še. In mislim, sem videl, da ne bo šlo in pa sem se jaz spomnil, da sem konc koncu tudi zmodelal in sem začel par hotelov recepciji, tako imamo Mirko Turako tudi. Tako da sem čez par mesecev učil sredstvo, zelo sem jaz prevzel vodelje, kot recepcije, on je bil takrat malo. Tako imam velik nazob dal in sem pa kaj se imam zgubil tudi s partizani, imam še take težke spomine, da je bil bolnik in to je bilo par let. Čez ima bil hotel zaprt in sem mi pojst slovna z Ljubljani, nekako poklical, če bi zamenoval vsaj čez zimo, šefa, ki je takrat bil bolniški, nekaj bil, tam sem bil. In tam jih pa spoznal en švicarski hotelir, so prišli slučajno v Slovenijo na ribolov in so ustanovali naš hotel. Mi je nagovoril, če bi dal prospekte, če bi prišel k njemu v službo. Prospekti so bili krasni, pa vse to. To se mi je zdel nekaj nemogočka z Slovenije, kom je poznanje zdaj po vojni, v Švico, ki je center svetovnega gostinstva pa turizma. In sem odklonil, ampak on je bil naslednji dan že pri direktorju in direktor je poklical vse, prav poslušal, je. To šlo te vabi, se misli njega prosil, da te zaprosil. No in pa sem izrihtal tam nekaj, kar je bilo za moje bolj ljudi mogoče. V Slavi je na vrhu gor, ki posebiš še notranjih zadev. Oni so izdajali dovoljenje, ne, podpis, kot šoferski spit, da žihar greš, pa da še vzajmiš. Ampak so mi zrihtali ena, dva s tem, da sem moral podpisati, kaj po mestu se si zapomnil, kar videl, da to so sami sovražniki, socializmi in tako in tako in tako. Jaz sem pa podpiskal, če minimalno sem mislim, ker imam samo mesto. Prišel v hotel, tudi pred sezono, ena, dva, sem dobil tudi na sobco, gospodar mi je pokazal, kaj je tako in tisto stvar sem jaz začel študirati. Prvo sem opazil, da me je od zunaj pred vhodom v hotel, ker to ni bil hotel, to je bil brat, praktično, še ni, še to zastave prilike in sem ga spomnil, če bi še na našem vhoda in smo jo še zrisal in sem jo naredil in vsako leto sem tisto videl. In pol je on pri meni videl, da me vkaza kakšno stopnjo više postavi in nenadoma je italijanskega šefa, ki je bil tam ne vem koliko časa, mu je dal slovo in jaz sem moral krojačil in naredil smokin po podmeri, srajce, kravata, spredničko, cepčev, vse. In na ovo sobo, nasproti apartmana v hotelu, kaj se bi potpala 1200 evrov, pa oziroma franko sem imel fiksne plače, vse za ston in še nabavljal sem vse,
diskutirali od hrane pijače, ne več pijače, razglednice, vse spomljivke. In za vsako stvar, ki smo nabavili, bo 10% nula. Ne od hotela, ampak od nabavljača, oziroma od dostavljača, ker je bil vsev, da sem od njega vzel, ker je konkurenca, iz Karmina poznam. In to je tako šlo, da bi moral voljstvo. Vmes je še ena razčena varianta oziroma dogodek, da moj šef je bil eden od ustanoviteljev švicarske letalske družbe, so deset let in leti. So prišli na obisk njegovi kolegi, ki je mene predstavil, da sem pilot. Nisem mogel verjeti, da sem res pilot, športen, pa če ne vojaška. Ampak to je velik narje, da do tega te diplome prideš in to v Švici traja lahko dolg in to noben noče plačati, moš sam, mislim, na kateri je to zastor. In so mi vzeli papirje in čez kakšne dni nazaj poslali, da so z veseljem bili nas prijeli, s pogoji, ki jih izpolnjujem, vendar samo državljanstvo nisem moral reči, kot državljanje je želeli za železne zavese. Kar pa nisem pristal, da je bilo to vse in jedin mogel nazaj prideti, ki hvala lepa, no in pri tem je tudi ostalo, ampak vidim, že žal, ki sem pojel. S tem ljudmi, ki sem jih v hotelu spoznal, sem odprl vse svet in pošel komarkoli in res, da bi se državljal na stav dreko. In sem pošel nazaj, z avtom. Peti avto na bilo, a četrti? Ne vem, ker za tiste sploh ne vem, če so bili še avtomobili, ker gotovi so jih skriljenci in otinček izkrusoval avto, ker da mi na oblast ne bom vzela, pa tako naprej. V glavnem, gledal sem se med kol nedelje hvali v stran vozu, ker sem videl, da nam vrem ga razporedil. No, potem ste se odločili za družino, spoznal ste ženo Ljerko, vašo sopotnico, krasno žensko, družino in dva sinova. Začeli ste samostojno pot fotografa? Ja, takrat sem bil to na iz Švice, pa sem to lahko naredil in to smo pa dolga leta. Sem tudi vse od tega evropijske sliko nagledal po roke in to so bile glavno vse pod nas. Ogromno je dela, zato pa pravim, jaz sem zjutraj začel, popolne na kosilo, skosilo, kupaj jih še odplaval, toplice pa nazaj v lokal, do čestih sedmih, tam pa še na god, tako se pravi, meni dan, minut, kot zve, tudi zve, imam minute dolgo časa. Poslikal ste tudi jugoslovansko obalo za kompas, ja, hotele. V mesec so mi kompasovci, so par hotele imeli svoje predstavništvo, vprašal, če bi bil pripravljen, to za njih naredi, temperaturo sem imel. In sem dejansko res velik bil naredil za takratni kompas, številka je na Jugoslaviji od teh tovarnih družb. Vse hotele od Ulcilja, tam je na Ljubljanski meji, pa da ne rečem kaj, kjere hotele, tudi na kontinentu, še Mostar, Sarajevo, pa do italijanske meje. To je bilo velik del in to je. Kamer sem prišel naslednjo sezono, so mi sprejeli Ljerka, da je enkrat z mano, pa njena sestra, v Mostarju so nas tako rekoč čez most nesel. Tako so vi Slovenci, bez vas Slovenaca ne bi bilo nič, daj in to je bilo. Lepo je bilo, imam lepe spomine, takrat je bilo to, recimo prideti do Dubrovnika z avtomobilom, to je bilo, kada bi šel skozi Saharo, torej cest sploh ni bilo, samo hrošči to bil zmožen od na zračen hlajenik, ker to ne. Se spomine, neč ni bilo, ja, to so bilo. To bili začetki turizma, ne? Ja. Na Jadranski obali. No, ena posebna ljubezen v vašem življenju je bil pa golf. Golf igrišče so naredili, kot sva že rekla, med vojnama. Potem med nemško okupacijo je to gradbišče, po vojni zapuščeno. Golf je bil smatran za kapitalističen šport. Dekadenten. In šele v 70-ih letih ste vi pa entuzijasti, kot je bil Jože Karpus, Vlado Janežič, Božo Benedik, potem Berno Špolda, Zupan Jože ste začeli znova
z obnovo polj igrišča. Začetki so bili težki, ni bilo opreme, ni bilo učiteljev. Vse, kar ste naštele, vsi sumati. Sam sem ostal, da se kaj. Vi ste imel bolj člansko izkaznico številka 1. 0005051, takrat se pa že po najprej 1.0, recimo za Slovenijo, pa tako naprej. Ta številka na svet nima nobeden, ker smo začeli do drugače način, bolj tako, kot in bolj 600 let stane igra. In danes je bilo to takrat smatrano, da ni prav, da se to naredi. Jeseniška občina je hotel narediti kugel farme, da in tam se je šansi, pa kugel pasi. In zdaj pa vsi vse vedo. Zdaj to najlepše naravno. Golf igrišče ste rekel, a ne? Vi ste recimo na leto naredil več kot 2000 km, pa 300 igr, a ne? To je ena posebna. Enkrat sem nosil, oziroma večkrat sem nosil štev s sabo, tako da sem sad približno vedel, ker 18 lukan odigrat je vsak dan drugač kilometraž. Ker hodeš cik-cak, če dva igrata, če štiri igrajo, pa še več, ker še za vojno pomagaš žogcu iskati pa to. Ampak to ne veš, da hodeš, ker hodeš po metkah, pa po dekadah, od udarca do udarca, od lukne do lukne in mine, 4 ure pa pol, to je že fajn, če 4 urah, jaz če sam igram, sem tudi kot 4 ure, pa še skozi, ampak drugač pa 4 ure pa pol, tudi 5 ur, je že po ruku. 4 ure ne in za eno lukno, za 18 je, pa boješ na 4 ure pa pol. To je za mladega človeka, ki je tudi šport, sicer zdaj je spet postaja brak, ampak takrat sem rekel materan, če bo to pisali, to noter, da bo njim naučili odnašati. Jezik se je naučil, spoštil boratov in vedel boste, kje pa na tem. Ne bo za šankam nekaj ali pa na cest. Tisk bo začel, bo ustal. Tako je. Ne poznam nobenega, da je nehal zaradi tega, ker je bil tudi časen, da ali izbolil, ali bolj, ali se preselil, ampak drugač pa ostane vsem. V golf se je vključila vsa vaša družina, žena, oba otroka. Vi ste bil pa na 3 svetovnih prvenstvih v golfu. Ja. Bangkok, Manila, Colorado Springs v 70-ih letih. Ja. In tam sem spet spoznal ljudi, kaj moram takoj povdariti. Vse to je bilo na stroške svetovne golfske zveze. Tako, ker mene so v časopis povedali, da smo zapravljali denar, ne vem, kašnih. Kašli denari. Stalno je to tipično slovensko, da so fauš. In da vem ne ve, kaj je zadej v stidu kelo, koliko ću ne bi prišel vprašati, kako bi te zapeli. Danes imaš ljudi in športnike, knoče za zgrbam nastopiti, da zna hitno zapeti. Torej, s nami to največja čas bila, da sem lahko z našim grbom, pa z našo zastavo tam nepotekli državah nastopil. In da so me televizije snimali in da sem ne smel povedati sploh, kako tam je za tisto železno za mesece. Smatram, da je to največ, kar lahko drugo ljudi vrneš, če to nekaj je pa nežalost. Vidim, da izmeram, ne, ne, obzaj, koliko je prvenstvo, vem, koliko jih ni naših, ne, pa boljše. Škoda je to, ampak svet se izpremenja, sem resno zgodil. Ampak svoj mnenje pa tako imam. Vključil ste tudi golf Slovenija v Evropsko golf zvezo, ste si prizadevali in ste morali takrat ustanoviti še eno golf društvo, pa ste se znašli, pa je nastalo še golf zveza Ljubljana, ja, da ste golf, lahko stopili. Klub, ja, dva kluba, pa staje eno igrišče. In to smo pa nekaj dosegli. Pol je šlo to naprej, jaz sem jo že takrat rekel, isto kot je arhitekt Haradin, ki naše igrišče gradil. Smo mu pojamljali, da ni igralce, mi rekel, veš, Mirko, to je k narobu vrnjena piramida. Zdaj si ti, pa še enega boš ljubil, od teh dvih bo spet vsak še tok in tok bo zlezel. Na koncu pa bi imel tok, da ne boste več hoteli letnih kart in prodati, ker ste bote zračunali, da vsi ne morajo igrati. Tako se to je nastalo. Pa smo še 9 ljubk narejeli in škode, ki jih takrat nismo še dodatni, da bi prodati po 18. To je denar, sicer golf je še stan. Če pomislite, mislim, da je 80 evrov dnevna karta, pa tam je to 20 tisoč na lice pa predati, to je prav denar. Vendar stane, seveda, skrbani bi še
bolj slej ali prej bo tukaj se postavilo vprašanje pitne vode, ker vode je ogromno na vrti tudišče in na svetu potoka, kolikor to zmanjkalo. Če se te zeleni, ki nam v času načujejo vse, vse napredke, ne smije biti drago na veter, ne smije biti pod vodo, bo je tu konc skoraj. In tega se tudi ima. Predsednik Golf Slovenija ste bil 15 let, do leta 2000. To je bila še Jugoslavija. A to je bila še Jugoslavija? Ja, jaz sem bil edini predsednik kakršnikoli športni zvezdi Jugoslavije, mislim, da partec. In to sem enkrat predolga zgodba. Mislim, gotovi ljudje, da morajo razumeti, da skozi golf lahko spoznaš tako visoke osebnosti, da bi lahko lokalni maraton, da bi tudi kakšni stranki, omogočil, da bi po najkrajši poti prišli do tistega, ki se hoče se njim zgovarjati. In takrat ni bilo enostavno, ampak tist prvi pred mano je bil tak, ki je bil in napravo to. Se mu je zgodilo, da vem kaj imam, začel za sebe služiti, pa to niso dali pod ključ. Niso kjer kaj imeli, da bi jezike volil in padli nekje na rengom, ne priklagovi. Tisti so bilo pove svojen, pa sem pa prvi stal, pa sem pa štiri mandati, eni za drugim so me podaljčevali, potem mi se nekdo najdel, da bi on hotel biti in mi pove vse sorte sprožil, tako da reč, da sem jaz nehal vse, da včasih sem podošt strk. Ampak se mi zdaj fajn zdi, da tako si želel biti predsednik in mi pove sam sebe tako ljubok spravo, da zdaj je živ zaporo ali pa bo in bo sebe, da je kot je. Hočem reči, da tisk se samo za funkcijo trudi, če se ženi, to kaže s delom, ne pa da nikoga ne mogoče, ali ampak sve se prašta pravi vse. No, Angleži bi vam gotovo podelili naziv vseh zaradi vaše komunikativnosti, prijaznosti, velikanosti, vašega svetolanskega odnosa do gostov. V eni od revij so vas označili Golf revij za prijaznega človeka in verjetno ste bil kot tak, kar pomemben ambasador Slovenije. V Golfu ste spoznal mnoge zanimive ljudi, diplomate, poslovneže, politike. Mene pa zanima, odkje vaša življenjska moč za vse to, kar ste na Bledu dal, doživel. Ja. Prvo, če hočeš v svetu priti v kakršnokoli družbo, ki je nekaj izven tega najnižjega nivoja, je, da znaš prisluhniti. Če ne znaš prisluhniti tisti družbi, v kateri se nahajaš, bi kar govoril, ne da bi poslušal predhodnika in pol na to temo ali pa nekaj slično, da nadaljeval, nimaš kaj iskati. Ampak bom priskočil, veliko bom prišel, v letu, ki je bila Slovenija napadena. Takrat bi moral jaz v Londonu jeti na kongres Evropske golfske zveze in sem letel iz Celovca v London in tam sem bil povabljen na kraljevsko, na kraljičino golfsko igrišče, ker je bil generalni oziroma menedžer tega je še bil moj prijatelj skozi Evropsko golfsko zvezo. In tam smo sedeli v sprejemnici, tako po koktajlu pa sosednji, so pa sedeli štiri gospodje in stalno so gledali na naja in mi smo mogli, da ne bi eden prišel in tega mojega prijatelja vprašal, to pa je ta gospod. Povedal, da sem predsednik Golfske zveze Jugoslavije in da kaj je Slovenc in sram zbolil, vi ste sprožili tole vojno. In začel piti tam mene, tako da ga je on konvoliril. Češ, jaz ga poznam in vem, da je in ne volim, da bi se to bilo. Ja, je rekel, ampak moja hčer je pa zaposlena v Beogradu na ambasadi, in tam on je z prve roke zve, kaj je Jugoslavije, so ti so nas prepadili in on se govorili. No, kaj hočem reči? On je pol prišel tako rekoč prost. Prav
In smem nad kraličem vojskem vidišču grad, ki je, ki je šlo skozi ne vem koliko sit tam, da lahko te gore priježi. Jaz sem dokazal, da lahko na tak način tudi nekaj več narediš, kot pa samo golf igraš. In če te ta pravi ljudje spoznajo, če ti ta pravi ljudje spoznaš, bojo znati ljudco, da ti sem dal šusto skozi rado. To bi naši športniki ali pa te ljudje, ki so plačeni za to, lahko mogoče naredili. Jaz sem to delal čisto vse za spomno. Jaz nisem dobil enega groša. Zato je poti, kjer se je dalo z vlaka mjeti, mi bo treba letala plačati. Sem se vozil še in še, da nisem mogel razumeti, da je to mogoče. Ampak notranje zadovoljstvo sem pa imel, sem se nazaj prišel, da nisem nekajmo tako nekoč priškrat na njegove plače, pa sem le nekaj vrlo. Gospod Mirko, zahvaljujem se vam za tale pogovor. Lejci vas pa vsi poznamo, potem, da ste celo življenje spremljal Bled, dogodke, pa Bled skozi vse letne čase, pa še danes vedno fotoaparat nosite sabo, pa naredite kakšen lep posnetek našega kraja, našega lepega kraja. Hvala lepa. Hvala lepa, da smo lahko še